Sebastian, evo, druga tekma je za nam. Nekaj malo težka je bila tista prva, vseeno je bilo veliko zadetko. Deco pa v drugi, tretji tretjini je bilo pa to že tekmovanje, ta pravo. Ja, mi smo videli, da tekma ne bo ista kot v Ljubljani. Videli smo, da bo Olimpija prišla z drugačnim namenom. Mi smo pokazali dobro igro, igrali smo tako, kot smo se zmenili in mislim, da smo zasluženi. Tako je, ja. Če se samo spomnil tiste zadnje akcije za gol v prazno mrežo, bom rekel, se je pokazala ena ekipa, se je pokazala ena povezava med dvom. Ni bilo strela na gol, je bila še ena podaja po tem golu. Ja, res je. To pokaže, da smo res ekipa, ni sebičnosti in jaz mislim to, kar je Sole naredil, da to kaže, da ekipa stoji skupaj. S tem, s to ekipno mentaliteto v Ljubljano po naslov? Ja, seveda. Na meni je zmagati sred Ljubljane, dvigant pokal sred Ljubljane. In jaz mislim, če bomo igrali tako, kot smo tukaj na Jesenicah, da se nimamo česa bati. Mislim, da bomo osvojili naslov državnega prvaka. Dobro, najlepše hvala in srečno v Ljubljani. Hvala.